Jezus kliče vsakemu izmed nas, hodi za menoj. Kliče nas k spreobrnenju. V življenju vsakega človeka pride trenutek, ko v sebi začuti Božji klic. Ko začuti, da si želi Božje bližine in blagoslova. In ko jaz začutim ta klic, je pomembno, da se odzovem. Spreobrnenje se začne, ko postavim Boga v središče mojega življenja in sprejmem Jezusa za svojega odrešenika. Spreobrnenje ni samo enkratni dogodek, ampak je življenjska odločitev. Je vsakodnevno, sprotno odločanje, da epicenter mojega delovanja nisem več jaz, ampak Bog. Je spoznanje, ki osvobaja. Je ponižnost, da dovolim, da moje življenjske načrte zamenjam z načrti, ki jih ima Bog zame. Je zaupanje, da Bog ve bolje od mene, kaj zares potrebujem in kaj je zame dobro, tudi če boli. Kajti Bog je neskončno usmiljen. Ne bo mi naložil trpljenja, ki ga ne bi zmogel prenesti. Ne bo me pahnil v stisko, ki je ne bi mogel prebroditi. So pa potrebni trdna vera, zaupanje v Božje usmiljenje in vztrajnost v molitvi. Sadovi spreobrnenja so mnogoteri. Ko se človek spreobrne, postane drugačen, postane dovzeten za notranji glas, postane nor v očeh tega sveta. Tako postane deležen začudenja, posmehovanja, ogorčenja ali celo nasilja strani drugih ljudi. Postane pa tudi voljno testo, ki ga Bog oblikuje. Jaz sem se spreobrnil kot odrasel človek. Iskal sem nekaj, česar bi se oprijel. Želel sem si, da bi to, kar živim, imelo srce. In sem našel. No, pravzaprav sem se pustil najti. Postal sem katehumen in prejel zakramente svetega krsta, prvega svetega obhejila in svete birme. Spoznal sem, da je dar vere dragocenejši od zemeljskih dosežkov. Prepoznal sem živo Božjo bližino v svojem življenju in se odločil, da si želim biti bolj povezan z Jezusom v molitvi, v dobrih delih, v sprejemanju križa in v izpolnjevanju Božje volje. Z ženo imava 2 sinova. Ko je bil starejši sin Matej star 3 leta in pol, je kot zaplet pri prebolevanju noric nastopil meningoencefalitis. Zaradi hudega vnetja, ki je zajelo možgansko ovojnico in možgansko tkivo hkrati, je Matej padel v komo. Ne zdravniki in ne midva z ženo takrat nisva mogla vedeti, ali bo preživel ali ne. Tudi tega ne, ali bo v primeru preživetja še lahko normalno govoril in hodil. V hudi stiski sva z ženo veliko molila in tudi druge ljudi prosila za molitev. Spoznala sva, da je vse v Božjih rokah. Molila sva Boga, da usmerja zdravniško ekipo ter za moč, da bova sprejela vse, ne glede na to, kakšne načrte ima Bog z najinim sinom. Po nekaj dneh sem sredi noči doživel nekaj nepojmljivega. Začutil sem, da moram Bogu izraziti hvaležnost za to, kar se je zgodilo. V mislih mi je odzvanjalo: kako prosim? Mar ne bom hvaležen za takšno kruto preizkušnjo? Nato sem sebi zaslišal: da, natanko tako. Po nekaj minutah notranjega boja sem rekel: v redu, Bog, ne razumem, vendar verujem in zaupam. Dobri Bog, hvala ti, da si naši družini namenil to preizkušnjo. Naj se zgodi po tvoji volji. V naslednjih trenutkih so me oblile solze. To niso bile solze žalosti, ampak solze sreče. Jaz sem začutil, da bo Matej ozdravel. Verjel sem, da bo tako, še preden se je zgodilo. In res, naslednji dan se je Matej zbudil iz kome. Mislil sem, da mi bo od veselja počilo srce. Sledilo je nekaj mesecev postopnega okrevanja. Danes je Matej popolnoma zdrav 8-letni fant. Zahvala gre Bogu in mnogim ljudem, redovnim in molitvenim skupnostim, ki so molili v ta namen. Silna je moč molitve. Jezus, hvala ti. Hvala za dar spreobrnenja in za tvoje usmiljenje. Hvala, da stvari doživljam drugače, z upanjem. Zdaj razumem, da je zaradi Božje bližine vse, kar počnem, prežeto s smislom.
Spoznal sem pot do sreče. Ta pot je hvaležnost. Vendar pozor, hvaležnost za vse. Za vse dobro in za vse hudo. Pravzaprav še posebej za vse hudo. Ko je človek zmore biti hvaležen za slabe stvari, ki so se mu zgodile v življenju, postane srečen. Bog, hvala ti za spoznanje, da večnost s teboj ni samo večna, ampak je tudi srečna. Dragi prijatelj, se morda sprašuješ, ali naj se spreobrnem? Raje se vprašaj, zakaj pa ne? Dovoli, da se te Jezus dotakne. Zberi pogum in Jezus vsak dan znova reci, da.